Ja, hvala. Ja, dobro jutro, gospod Simič. Ja, jest. Ja, Denis pri telefonu, mi lahko prosim pomagate? Kdo je pri telefonu? Denis pri telefonu. Eno pomoč rabim. Jaz imam en lokal, ki bi ga rad nacionaliziral, pa če imate kakšno varianto. Jaz imam 9 zaposlenih, plače je treba dvigan, slišam, da ima vlada nek plan in ne, mišen... Ne, Luka Mesec prevzema take lokale. Se, no, to bi jaz res prosil, če mi lahko pomagate, vi ste tlele davčni strokovnjak. Namreč mi še nikoli nismo dobili nobenih subvencij, tako da bi nam ta nacionalizacija prav prišla, res. Mislim, če nas bojo nacionalizirali, jaz obljubam, jaz jih bom še 9 zaposlil. Jaz mislim, da, veste kaj, jaz mislim, da je to bolj politični marketing. Zakaj? Jaz sem to zares vzel. Jaz bi še stalne goste bi zaposlil, tako kot RTV. Ja, veste kaj, tega ne bomo še dočakali. Se pravi, ni nobenega obrazca ni. A mislite, da vam kdo prevzel lokal, pa upravljal, pa delavce plačal, pa jim plače dal, pa... Ja, tak je plan. No, to je dobra istočnica, ker v četrte bom na televiziji, bom to upravil. Ja, mislim, cel kompleks je taki. Bom rekel, da me ljudje kličejo, da čakajo, da jim nacionalizirajo lokale. Ja. Plus. Ja, dobra ideja. Ja, meni se to zdi dober, pol bi nas lahko dokapitaliziral, tako kot NLB. Točno tako, to je pa super ideja. Ja, a ni fajn? A kaj mislite, če zaprem lokal pa začnem auspuhe delati, a imam pol večje šanse, da me nacionalizirajo? Ne, mislim, da tudi onega ne bodo nacionalizirali. Mi bi lokal zaprl? Pa bi v lokalu delal auspuhe, izpušne cevi, Prdič in partnerji. Ni šanse. Joj. Pa jaz imam že cel plan narejen. Izpušne cevi, Prdič in partnerji, pa CH je na konc, ker bomo izvažali v Venezuelo. PRD i CH bo. Super. Pa imamo še modele auspuhov, ki se stopnjujejo. Prvi je Tihomir, pol je Hinauc, pol je Kordiš, pol je pa Mesec. Ker tata zadnji auspuh... Tata zadnji auspuh bi bil delan za Slovensko vesoljsko agencijo. Ne, Boskarol bi naredil ultralahko raketo, z našim auspuhom in pol gremo tudi mi v vesolje pod geslom meseca na mesec. V bistvu smo lih kar to prijavili na Radio 1. Denis Avdić tukaj, dobro jutro. Se vem, da je neki tatska, ki v tej uri ne kliče noben podjetnik. Več pa lahko slišite na radio1.si.